Okay, torej, lepo pozdrav. Jaz bom malo povedal o poskusih, kjer smo primerjali uh, nekaj razdalj, kako dobro se obnesejo za klasifikacijo in regresijo. Sicer uporabljali smo algoritem K-dražjih sosedov uh, z različnimi razdaljami na podatkih in uh, smo delali klasifikacijo in regresijo. Uh, potem smo uporabljali tudi delno preprečno preverjanje, da smo merili uspešnost algoritma. Pa to za več različnih mer uspešnosti. In ko smo te mere uspešnosti dobili, smo statistično primerjali uh, z Friedmanovimi nemenimi javimi testi, uh, kako dobro se razdalje odnesejo. To je tako hiter pregled. Zdaj pa najprej malo o napovednemu deliranju. Uh, pri napovednemu deliranju nam je naloga, da vhodnemu podatku napovemo njegov izhod. Na voljo imamo pa učno množico, kjer je pač je ena množica znanih parov hodov in izhodov. In, uh, v naših testih so bili podatki precej standardne oblike: se pravi, vhod je bil naterica z numeričnimi ali nominalnimi atributi, izhod pa tudi ena numerična ali nominalna vrednost. Zdaj, če napovedujemo uh, numerično vrednost, je to regresija, če pa nominalna vrednost je pa klasifikacija. Zdaj, en preprost primer je, recimo, če bi bolniku iz simptomov napovedovali bolezen, oziroma če je zdrav ali je kaj naoreznim, potem bi za vhod recimo imel njegovo telesno temperaturo, krvni tlak, pa vem, kake, recimo, če ima vnete bežgalke in še kakšne druge simptome. Se pravi, vhodni podatek je ena naterica, numeričnih in nominalnih vrednosti, in potem bi napovedovali, če je zdrav ali če ima angino ali kakšno drugo bolezen. Torej, imamo neko nominalno vrednost za napovedovati, in je to klasifikacija. Potem na hitro, algoritmu K, najbližjih sosedov. K uh, algoritem KnD, da bi nekaj, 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 da nekaj, da bi nekaj, da bi nekaj, da. Uteženo povprečje teh izhodov najbližjih sosedov, uteži so pa obratne vrednosti oddaljenosti soseda do tega vhoda x. Pri klasifikaciji pa naredimo uteženo glasovanje, vsak sosed glasuje za svoj izhod in utežen je spet za obratno vrednost oddaljenosti do x, in potem tisti izhod, ki je prejel največ glasov, je naša napoved za izhod od tega vhoda x. Uh, ta parameter K ni bil fiksno določen, ampak smo ga izbrali glede na učno množico. Uh, sicer smo z metodo izločili enega na, uh, pač na učni množici. Smo testirali na povedi za KM2 in, in potem izbrali tistega, ki je bil najbolj natančen. Uh, Mal več o tem še povem. Cel postopek je predstavljen. Uh, zdaj pa, katere razdalje smo uporabljali. Hotevali smo, da so razdalje simetrične in pa, da je slika na intervalu med nič in ena. Uh, tukaj, za nominalne atribute smo vzeli kar razdaljo, ki je nič, če sta vrednosti enaki in ena, če nista. Za numerične atribute smo vzeli apsolutno vrednost razlike, vre, uh, razlike tistih uh, numeričnih vrednosti, ampak smo jo pač preslikali na intervalu od nič in ena. Uh, Taka je formula, ampak lažje je, če kar na sliki pokažem. Spravi, če je bila razlika manjša od nekega parametra a, smo rekli, da je razdalja kar nič, če je bila večja razlika od b, je bila razdalja ena, vmes smo pa linearno interpolirali. Uh, pri testiranju je bil ta parameter a kar vedno na nič nastavljen, za b smo pa vzeli razpon urednosti atributa v učni množici. Spravi razlikom med največjo in najmanjšo. Če okay. je razdalja med matericami, recimo, če imamo dve materici, x in y, uh, potem je bil še en parameter p, pozitiven in še ne negativne v teži od O1 do N. Če je bila vsota v teži enaka nič, je bila tudi razdalja med matericami enaka nič, s katero izračunamo razdalje med isto ležečimi atributi za uporabo tistih dveh razdalj prej, za numerične in nominalne atribute. In potem pač d je oznaka za razdaljo med iT-jema atributoma, med x iT-jema. In, in potem te razdalje med komponentami uredimo po velikosti, od najmanjše do največje, z uvoznačene in izračunamo uteženo potenčno sredino teh razdalj. In sicer tako, da utež o ena uteži najmanjšo razdaljo med komponentami, u ena in, in tako naprej o n uteži največje u ena. Zdaj, ta formula je za P eno, to pride navadno povprečje. Če so še vse utežije enake, pa je to navadno povprečje. Če je P recimo 2, je potem uh, evklitska razdalja, sicer pa pač različne možnosti. In, kjer smo mi preverjali, bilo je deset razdalj. Uh, pri vseh je bil parameter P ena, razen pri evklitski, kjer je bil 2, tu so pa skicirane. Različne utežitve, ki smo jih uporabljali. Sicer, recimo, pri povprečju je v Klicki vse uteži enako velike, tako da je utežovanje karencomirno, potem imamo pri maksimumu utežimo, sam ta največja razdalja, pri stopnici sam ta večja polovica razdalj, pri obrezanih ta srednja polovica razdalj, pri medijanjih ta srednja razdalja, oziroma dve, če jih je sodo. In potem še imamo pač sigmoid, tako kot je bilo že bilo, in pa ne naravno, in pa gausovo in trikotnično. Razločiti uh, je edino mogoče tako, da te ta prve štiri razdalje bolj utržijo, te večje razdalje med komponentami, ta zadnje štiri pa imajo večje težje na ta srednjih, uh, srednje velikih razdaljah med komponentami. Uh, Poprečje pa je klitska, pa je pač nekomirna. Ok. Zdaj, tu je čisto pisan postopek testiranja. Imamo eno podatkovno množico d, pa izbrano miro uspešnosti in razdaljo medhodi, in potem podatkovno množico delimo na deset delov, in potem vsakeč en del vzamemo za testno množico, preostalih devet pa združimo v učno množico. In eh, potem, glede na učno množico, določimo parametre b za numerične razdalje in izberemo optimalni k. Kot smo prej opisali, in ko imamo izbrane parametre, uporabimo algoritem, ki je najbližjih sosedov za to učno množico, da napovemo izhode uh, vhodov v testni množici. Na koncu, ko to naredimo za vsak od, od teh desetih delov, dobimo eno napoved za vsak v bistvu, podatek v podatkovni množici. In lahko izračunamo potem uh, meru uspešnosti. Uh, Testirali smo na skupinah po desetih podatkovnih nožicah, se pravi na desetih podatkovnih nožicah za regresijo, kjer smo uporabljali mere uspešnosti: uh, minus absolute error, pa relative absolute error, pa root mean squared error in root relative squared error. Se pravi, to je deset podatkovnih nožic, pa štiri mere uspešnosti, pa deset. Razdalj različnih, ki smo jih probavali, ta postopek je bilo pač 400 krat v tistem, za regresijo naredili. Klasifikacija je bila pač razdeljena na dva dela. V prvem delu smo imeli 10 podatkovnih nožic, kjer je bilo atributov do 25, podobno kot pri regresiji, jih je bilo tudi nekje do 25. V drugem delu je pa bilo še 10 podatkovnih nožic, kjer je bilo atributov več tisoč, v polovici primerov prek 12 tisoč. Potegnejo potem nekaj manj. In tu smo imeli pa tri mere uspešnosti, uh, natančnost, priklic in F1. Uh, ko smo te mere uspešnosti dobili po prejšnjem postopku, smo pa z Friedmanovim testom testirali hipotezo, da se algoritem z vsemi razdaljami obnese enako dobro, uh, in to smo naredili. Za regresijo, pa za oba dela klasifikacije, posebej za vsako umero uspešnosti. In če je bila hipoteza zavrnjena, smo uh, še pare razdalj primerjali z nemenjivimi testi. Zdaj ta oba testa uporabljata povprečne range uh, razdalj, se pravi, recimo pri regresiji za miro ta MAE razvrstimo glede na uspešnost razdalje od najslabše do najboljše. To naredimo za vsako od desetih podatkovnih množic, in potem poprečen rank razdalje, je na katerem mestu je v povprečju od najboljšega do najslabšega med temi desetimi množicami. Uh, to je dovolj opisati, zdaj pa lahko naše rezultate pogledamo. Uh, aha, uh, najprej Friedmanov test je tisto hipotezo, da so vse razdalje enako v redu, ovrhu v vseh primerih. Se pravi, regresija oba dela klasifikacije. Za vse mere uspešnosti, vedno je bila hipoteza zavrnjena, se pravi, so bile razlike med razdaljami. Uh, tu na teh grafikih so pa predstavljeni rezultati ne menjevih testov. Na tej skali je poprečen rang razdalje, se pravi, razdalje trikotnika, ki je bila v povprečju na pete mestu med tistimi desetimi množi, podatkovnimi množicami za regresijo, pri miri minus absolute error. Uh, potem ta. Črta označuje, kakšna razlika mora biti med oddaljama, med poprečnima rangoma razdalj, da je razlika statistično pomembna, glede na ne menijo test. In potem te rdeče črte še povezujejo tiste razdalje, ki niso dovolj na razen, se pravi, ni statistično pomembnih razlik med njimi. Tako da v tem primeru lahko rečemo, da je sigmoida bila statistično pomembno boljša od maksimuma in medijane, ker ni povezana z njimi. Uh, medijana je bila pa še slabša od euklipske linearne in stopnice. To je zdaj pri naslednji meri, relativni absoluten error, če je vrstni red kolikor podoben. Maksimumi medijana sta še vedno kar daleč za ostalimi po, po prečnem rangu, uh, drugače pa je edine, ki niso povezane, so medijana z linearno, poprečjem in sigmoidom. Potem je RNA tukaj, tudi sta medijana in maksimum na zadnjih dveh mestih. Tokrat je sigmoida statistično, ali športno, boljša od maksima na ne menjevih testih. In še pri regresiji uh, root relative squared error, kjer je tudi bila medijana na zadnjem mestu, statistično slabša od uh, linearne, maksimum tokrat ni. Skupaj z medijanom odzadnje, tukaj so nasplošno bolj kot v prejšnjih, dveh, prejšnjih treh uh, merah, so malce bolj enakomerno mal razporejene, razdaljene v tem primeru. To, ki je od regresije, zdaj pa prvi del klasifikacije. Uh, tukaj ne menjevi testi niso našli nobenih razlik med, raz, med razdaljami v, pri, pri natančnosti. Uh, so pa spet po poprečnih rangih, vidimo, da sta medijana in maksimum spet na zadnjem mestu, pa obrezana je še kolikor toliko pri njima, ostale so pa bolj v bo spredju. Pri meri priklic, spet medijana in maksimum od zadih, pa obrezana tudi. Uh, stat statistično pomembne razlike so med stopnico in maksimum ter medijano, pa še Gauss-sigmuida poprečene v klitska so boljše od medijane. Pa še pri F1, tudi maksimi medijana, sta slabši, tudi statistično, od stopnice in ga vse. Uh, zdaj pa še klasifikacija z veliko atributi, tu so pa rezultati malce drugačni, ker so v bistvu vse razdalje, razen maksimuma, so predvsem bolj na kupu, maksimum je pa dalec za ostalimi, v povprečju še slabši kot deveti. Uh, in to je pri meri natančnost, pri priklicu podobno, ostalež še bolj na kupu, v bistvu, maksimalno pač daleč za vsemi ostalimi. In pri F1 je podobno, maksimalno zadje, ostale pač precej skupine. Zanimivo je, da medijan je tukaj precej bolj v ospredju z ostalimi razdaljami, maksimum pač še vedno zelo slab. Še mal zaključkov, se pravi. Ja, primer, primerjali smo KNN algoritme z različnimi razdaljami, in uh, v nobenem primeru, v bistvu ni ena razdalja v pozitivnem smislu odstopala, da bi bila res fulgoroča od ostalih. Sama sta pa maksimum in medijana bili večinoma precej slabši. Predvsem maksimum tudi v teh zadnjih primerjih, kjer je medijana se mal bolj obnesla. In uh, na splošno so bile v spredju mal bolj tiste razdalje, ki so bolj otežile. Ta večji razdalji med komponentami, ja, razen maksimuma, no, tistega je bila ali zima, ampak drugače so te linearne, simuida in stopnica, ki jim je šlo bolj kot tem, ta zadnjim štirim. In uh, ja, kot sem že omenil, zanimivo je, da potem, ko je število atributov ogromno, je maksimum v bistvu še vedno precej slab, kot v prejšnjih primerjih, medijana pa. Se je precej boljšo obnesla, čeprav obe gledata, sam v bistvu upoštevata eno komponento od več, ne, več tisočih. To je vse z moje strani. Kaj še, kakšno vprašanje?